Živijo, sem Kristi Žmahar iz duhovnega atelja potovanja duše. Že 10 let učim na področju duhovnosti in na področju meditacije in danes sem se oglasila, da ti povem, kaj sem ustvarila zate in da je resnično nekaj posebnega, kar pri tebi doma, to pomeni na spletu. Ja, resnično je bilo to potrebno in zato je tudi do tega prišlo. In tako se je rodila življenje, je ogledala moja ekskluziv skupina Duhovna akademija, ki poteka kar pri tebi doma. Zato sem se odločila zaradi tega, ker vem, da nimajo vedno ljudje časa, da jim mogoče okoliščine ne omogočajo, da lahko hodijo po dogodkih v živo, ampak vseeno sem našla način, da pa ne ostaneš brez duhovne rasti ali brez razvoja za številna področja tvojega življenja, kar pomeni, da lahko to narediš kar doma. In danes te bom spustila v to ekskluziv skupino, da pogledaš, kaj je tisto, kar sem ustvarila zadnje in zakaj je ta skupina tako zelo posebna. Prej pa to storiva skupaj, sem ti želela povedati, kaj je v bistvu ta skupina. Ta skupina se je rodila z namenom, da skozi 12-mesečni cikl obdelamo skupaj vse tematike, ki so nekako pisane na našo kožo, srce in na našo dušo. Ne? Tako da imaš noter v tej skupini kaj vse? Tehnike učenja meditacije, umirjanja uma, umirjanja čustev, komunikacija z angeli, razvoja snovidnosti, manifestacije, življenjsko poslanstvo, dvig frekvence, kariere, delo z luninimi cikli, spoznavanje starodavnih civilizacij, poti tvoje duše in še in še in še. Zdaj sem tako na hitro naštela. Torej, ta duhovna akademija je resnično obsežna, ne? In gre čez celo leto. Zdaj imaš več možnosti. Ena je, da zbereš samo tiste tematike, katere potrebuješ za svoje življenje, ali pa se pridružiš celoletni šoli. Zdaj pa takole, čisto vsak teden te čaka nekaj novega. Vsak mesec posvetimo, recimo, ne vem, zaščita pred negativnima, ne? Posvetimo eni tematiki in potem gre zadeva tako, da dobiš vsak teden vsebine, kar ti bom pokazala in ti bom pokazala, kaj še dobiš zraven. Resnično obsežno je. Tako da, če si pripravljen, pripravljena, da pokukava skupaj, greva. No, pa si poglejva, kako je videti ekskluziv skupina od znotraj. Naredili smo svoj lastni sistem zaradi tega, da imaš resnično lahko najbolj kvaliteten možen dostop do tvojih duhovnih učenj. Ko enkrat zakupiš svoj mesec in svoje izbrane tematike, pa je najboljši del ta, da so definitivno te vsebine tvoje zavedno. Ja, tako je zavedno. Gledala si bova, kako je videti mesec april. Takole gre po tednih, vsak teden dobiš ob nedeljah, dobiš dostop do nove video vsebine, tisto, kar obdelujeva tisti konkretni teden, ki je pred nami. Ne? Tako da najprej sledi energijska napoved, kaj pravijo planeti, kaj je v zraku, katera gibanja retrogradna so in podobno, tako da veš, čemu slediti ta teden še dodatno. Potem imaš seveda tukaj video učenja, tukaj smo delali energijska čiščenja prostorov. A ne? Tako da ta video učenja so resnično obsežna in dobiš ogromno, resnično ogromno znanja, katera ti bodo prišla več kot prav, poslušaš si jih lahko seveda večkrat. Potem pa imaš tukaj meditacije, vodene meditacije na izbrano tematiko, torej vsak teden dobiš po 2 meditaciji, ne? Krati pa te seveda razveselim tudi z dodatnimi presenečenji in ta dodatna presenečenja so, da dobiš recimo kakšno meditacijsko glasbo za dvig energije prostora in podobno. Skratka, vedno se imamo zelo lušno, ne? No, potem pa gremo dalje. Seveda dobiš tudi čisto vsak teden, dobiš, takole se bo zdaj pokazal, dobiš skripto, tako bolj obsežno skripto, kjer dejansko dobiš znanje, povzetke in še dodatne vidiš vaje, tukaj sem naredila vaje za energijsko čiščenje prostorov, katera še dodatno delaš na tisto tematiko, katero sva izbrala za ta teden. Ne? Skratka, poleg vsega tega pa dobiš seveda tudi dostop do treninga z menoj v živo, kar je pa mogoče samo za skupine do marca 2021. Tako, sedaj veš. Mislim, da je to resnično izvrstna priložnost zate.
v naši ekskluziv skupini so same čudovite duše, res imamo fajn, zelo fajn je, ko opazuješ, kako vsi napredujejo, ko se pogovarjamo. Naredila se je ena taka čudovita skupnost, ker pa seveda zaradi tega zelo poglobljenega dela ni to ena taka zelo splošna in masovna zadeva, te vabim v ta naš krog, ki je bolj omejen, to pomeni, da ima omejeno število članov, tako da če si začutila, da je to tvoja priložnost, vabljena. Kar je še posebej pomembno je to, da je skupina resnično cenovno zelo, zelo dostopna, če povzameš celoletno članarino, imaš pa še prav poseben popust, zato hitro preveri na potovanjeduse.si in se te veselim.